Zdaj pa, če so kakšno vprašanje v zvezi s samim programom najprej. Prosim. Imamo ga delno, Boštjan Veselični, pa te zimame. Ocena pravzaprav dva vidna tekmeca, nova tekmeca, gospod Gregor Virant in Zoran Jankovič, pravzaprav še nista predstavila niti programa, pa sem se že nekako uvrstila precej visoko, se več po javnih anketah. Zimame ta ocena. Bo to kampanja, o kateri se bo govorilo o programih strank ali pa bo zgolj ideološka, kot ponavadi? Ja, to je v veliki meri od vas odvisno, ne? Kaj boste dali v teh poudarkih v spredje. To, kar se zdaj dogaja s temi medijskimi šovi ob stopanju novih igralcev oziroma staro novih igralcev v slovenski politični prostor, je verjetno dovolj za del volilne kampanje. Ni pa to dovolj za čas po 4. decembru. Slovenijo po 4. decembru čakajo izjemno resne razmere in tukaj imamo na voljo dve zelo preprosti izbiri. Ali ponavljamo pristop iz leta 2008, ko je celotna volilna kampanja potekala na površini in so bile v ospredju za prihodnost in za krizo, ki je prihajala, nepomembne teme, ali pa gremo v programe, tehtamo vsebinsko ponudbo in seveda tudi tiste, ki stojijo za to ponudbo in so to ponudbo sposobni uresničiti in se odločamo na podlagi tega. Volivci bodo imeli tukaj relativno preprosto izbiro in tako kot bodo izbrali, tako bodo nosili tudi posledice. Ali je vaša ponudba kompatibilna z ponudbo gospoda Gregorja Viranta? Ja, v enem delu je, kajti za to isto govornico je gospod Virant predstavil del našega programa, mislim, da konec septembra. In v zadnjih dneh slišimo nekatere ponovitve, vendar je to v večini program za en majhen segment tega, kar Slovenija v naslednjem mandatu potrebuje, se pravi, za javno upravo. Slovenija, na program me zanima, ko je v bistvu prvi, zdaj, ki se je pojavil vaš, gospod Janša, glede na to, da referendumska zakonodaja ostaja enaka kot velik blokator, da se recimo programi zakoni izpeljajo do konca. Socialni dialog, zagotovo boste pri teh točkah trčili na interesne skupine, tam, kjer dregnete v bančni sektor. Sliši se zelo učinkovito, koliko lahko ti blokatorji, bom rekla, v nekovajih, to podaljšajo. Ja, prvič, se ne strinjam s tem poimenovanjem ljudske volje. Referendum je v Sloveniji ustavna kategorija, in ljudje so tisti, ki tudi preko referenduma povedo, kaj je njihov interes. In glede na to, da je to pač ustavni inštrument, je to potem tudi nacionalni interes. In očitno je bil nacionalni interes, da je 70% ljudi glasovalo proti nekaterim rešitvam, ki jih je v prejšnjem mandatu ponudila vlada. Naše izkušnje iz mandata, ko smo vodili vlado, z socialnim dialogom so mešane. Niso samo slabe, niso samo dobre. Izpostavil pa bi eno dobro izkušnjo in to je socialni sporazum, ki je bil dosežen v zvezi z izpolnitvijo kriterijev za vstop Slovenije v evroobmočje. Takrat je bil dosežen dogovor s socialnimi partnerji, da plače zaostajajo z 1% za rastjo produktivnosti. Na podlagi tega razumnega pristopa sindikatov je Slovenija izpolnila kriterije, vstopila v evro in ima od tega tudi danes znatne koristi. Torej, v tem delu, ki mu pravite blokator, ne, posredno, ker pri teh stvarih so pa sindikati zahtevali referendum, obstaja po mojem mnenju dovolj razuma za to, da je za prihodni čas, ki bo težji, kot je bil tisti, ko smo se pogajali za vstop v evro, doseči kompromise in sprejeti ukrepe še pred koncem tega leta, zato da se za prihodnje leto zavaruje standard ljudi. V prihodnjem letu bo zaradi razmer, ki so nastale, zaradi padanja bonitetnih ocen Slovenije, zaradi tega, ker se zlata doba zadolževanja končuje, te možnosti pravzaprav ni več in bo treba skoraj osmino tega, kar bomo zbrali, dati samo za obresti, za vračanje teh kreditov. Skratka, treba bo v tem socialnem dialogu izpogajati rešitve, ki bodo omogočile, da
standard ne pada, da standard večine ljudi ne pada in te rešitve lahko omogoči samo resno varčevanje pri sebi, se pravi pri vladi, in če bo vlada to sposobna v prvem koraku dokazati, potem se mi zdi, da bo s tem tudi motivirala socialne partnerje za takšen dogovor. Če pa samo zahtevalo od njih odrekanje, ali od tistih, ki jih oni zastopajo, odrekanje, pri sebi pa ne bo dala takšnih signalov, potem pa apsolutno se lahko referendum pojavi kot tisti instrument, s katerim se ustavi potrebne ukrepe. Ampak ni treba, da pride do tega, po našem mnenju. Ste samo še to vprašanje, kaj pravite o Virantovem predlogu oziroma njegove liste, da bi poslancem odložili možnost predlaganja referenduma, da bi ostala to samo to, kar pravite, državljanska pobuda? To je predlog za razpravo. Za takšno rešitev je seveda potrebna sprememba ustave. Možno je, da bi se našle še kakšne rešitve pri recimo večji racionalizaciji referendumskega odločanja. Tudi mi smo nekatere že predlagali, kot veste, smo predlagali enoten referendumski dan v letu, tako da bi se o vseh predlogih glasovalo enkrat, kar bi bistveno pocenilo to odločanje, tudi bi omogočilo na nek način racionalizacijo tega pristopa. Možne so tudi kakšne druge rešitve. Mi smo v našem mandatu odpravili možnost predhodnega zakonodajnega referenduma, ki je dejansko predstavljal pač možnost nagajanja manjšine. Tukaj gre zdaj samo še za obstoj naknadnega zakonodajnega referenduma, ki je vseeno neka možnost popravnega izpita, ne, kadar ljudstvo misli, da zakonodajalec ni sprejel prave odločitve. In je po mojem mnenju treba zelo pretehtati, ali se ta možnost še naprej omejuje. Se sliši populistično, vendar pa je treba nazaj pogledati, kdaj so bile sprejete kakšne dobre in slabe rešitve. Jaz mislim, da je bilo večina rešitev, ki smo jih v Sloveniji sprejeli za referendumi, dobrih. Jaz bi prosil za konkretizacijo teh 10 točk na podlagi izdatkov v okviru javne porabe. In sicer me zanima, ali se bo izvedla uskladitev pokojnin februarja, to je znotraj teh 100 dni, ali namerava vlada odpravljati plačne razlike v javnem sektorju, kako bo se socialnimi transferi. Ja, mislim, da je to med temi 10 drugi ukrep. Mi imamo predlagali takoj po volitvah in še pred formiranjem nove vlade, za kar bo pač kot običajno v Sloveniji potreben čas vsaj približno 2 mesecev. Dogovor vseh novih parlamentarnih strank plus socialnih partnerjev o pristopu k temu problemu v naslednjem letu, kjer bo seveda potrebno nasloviti tudi nekaj od teh problemov, ki jih je vlada zdaj že v odhajanju skušala s tem zakonom o zamrznitvi vnaprej preprečiti. Ravno tukaj bo po mojem mnenju na tehtanju ta sposobnost racionalne presoje časov, ki so pred nami, in tehtanje, ali imamo v Sloveniji tako v politiki kot tudi med socialnimi partnerji dovolj razuma, da preprečimo nastajanje nove velike luknje v slovenskih javnih financah v naslednjem letu, ki bi bistveno ogrozila standard ljudi. Na podlagi tega manevrskega prostora, ki bi se dobil s takšnim dogovorom, pa bo potem nova vlada imela možnost pretehtati od primera do primera, od kategorije do kategorije, kje so morebitne zamrznitve takšne ali drugačne, smiselne, kje so pravične. Ampak do 1. januarja naslednjega leta takšnega filigranskega pristopa in presoje ne bo možno narediti, zato mi predlagali ta linearni ukrep, ki pa ga je seveda v času, ko ne bo še vlade, možno sprejeti samo z nekim soglasjem tako novih parlamentarnih strank, kot tudi socialnih partnerjev. Kar se tiče izračunov, teh projekcij boste v tem gradivu, ki smo ga objavili na spletni strani, del teh izračunov dobili za prihodna leta. Mi vemo, kaj pomeni tak ali drugačen proračunski izdatek, kaj pomeni takšno ali drugačno usklajevanje. Tukaj so številke na dlani, so znane. Vemo, da če se nekje vzame, ne, je treba druge dodati.
in vsi naši predlogi so v tem smislu izbalansirani. In govorimo o tem, da za razliko od vlade, ki je predčasno končala svoj mandat, naslednja vlada in pač naslednji sklic parlamenta ne bo imel tega manevrskega prostora, da neko luknjo financira z zadolževanjem. Enostavno bo moral najprej slovenski politični razred postrgati pri sebi, privrčevati pri funkcioniranju države dovolj sredstev, da bomo za ta del razbremenili gospodarstvo, deloma pa ta manevrski prostor namenili tudi za zavarovanje standarda ljudi. Ne, oboje je pomembno. Da mi je še jaz glede zmanjševanja števila ministrstev. To pomeni kaj? V primeru, da postanete mandatar, boste imeli 10 ministrov. 10 ministrstev. To pomeni to, ja, seveda. Že veste, kje boste kandidirali? V Sloveniji. Kjerkoli. Prosim. Ja, za vam je naš 24. Poglejte, za nekatere od teh ukrepov se zdi, kot da so izvan pristojnosti vlade. Denimo, veliki gospodarski kriminalci bodo obsojeni ali pa stanovanje lasti bank bomo dali na trg. Ne? Glede na to, da pač vse banke niso v državni lasti, zato, če lahko podrobne razložite dva ukrepa. No, država deloma regulira, ne, bančni sektor. Mi smo naprej, ko boste dobili gradivo, boste videli, razložili, s kakšnim ukrepom bomo sprostili ta blokirana stanovanja, ki so danes pravzaprav dejansko v lasti bank, ki špekulirajo in strateško se bo seveda ta problem razrešil tudi z očiščenjem državnih bank in z ustanovitvijo slabe banke, o čemer je prej govoril kolega Šircelj. Kar se tiče enega od ključnih ukrepov za vzpostavitev pravične države, ki ste ga omenjali, pa je tudi razloženo, kako želimo to doseči. S tem, da se ustanovijo specializirani oddelki policije, tožilstev in sodišč, ne, ki se bodo ukvarjali samo s tem in ki bodo imeli roke približno enega leta, da razsodijo. Ne da obsodijo, ampak da presodijo in za vsak konkretni primer ugotovijo, ali je nekdo kriv ali nedolžen. Ja, jaz bom zdaj nekaj vprašal o teh stanovanjih. Kakšna je pa pravzaprav razlika, če jih boste dali na trg? Ker, kakor jaz vem, banke jih v bistvu začenjajo prodajati ali pa se pripravljajo na to. Ker jaz razumem, kot da jih pošiljajo na trg. Zato me zanima, zame je tukaj bistveno vprašanje, da se jih proda, oziroma da se dobi, da se poveča ponudba. Pa me zanima, ali boste, ja, na kakšen način mislite povečati ponudbo. Problem s tem stanovanji je v tem, da jih zdaj banke držijo v svojih portfeljih po cenah, ki niso realne. In zato, ker jih držijo po cenah, ki niso realne, jih nihče ne kupi. Oni jih pa držijo v teh portfeljih zato, da pač prikažejo boljše bilance bank, predvsem obeh državnih bank. Tukaj je pač glavni problem. Kolikor so banke prisiljene prenesti ta del premoženja na posebne družbe, ki morajo prikazati promet, ki morajo nastopiti na trgu, bodo te družbe prisiljene cene teh stanovanj seveda prilagoditi povpraševanju. In na ta način se je povečala konkurenca in tudi dostopnost stanovanj. To je popolnoma ekonomski ukrep, ki je v pristojnosti zakonodajalca, ker lahko to doseže s popravkom zakona o bankah oziroma z samo ustanovitvijo slabe banke bo avtomatsko prišlo do tega. Lahko vi ali pa tudi gospod Vizjak oceno Aukena agencije po letu dni in potrebno za naprej? Vse kolegi se sprašuje, mislim, da je blaga govorjena, da? Vete, imamo to ceno, ampak se zdaj s tem ne ukvarjamo. Naš namen je vse te agencije in družbe za upravljanje tako naprej. Prvič združiti, ker zdaj imamo polno tega, in drugič tudi to združeno institucijo bistveno razbremeniti dela s tem, da se je država umaknila iz gospodarstva. Tukaj dolgoročne druge produktivne rešitve ni. Za tistih nekaj deležev morda v
delih državne infrastrukture pa je dovolj ena institucija, ker je kadrovanje potekalo tako, kot je prej pojasnil dr. Žiga Turk. Hvala lepa. Thank you.